Spoštovane občanke in občani, ravno kar smo končali sejo štaba civilne zaščite občine Žalec in sprejeli nekaj ukrepov v zrazmeranju v povezavi s koronavirusom. Seveda, koronavirus ni prizanesel niti ne naši občini. Mi se zavedamo, da je to pandemija, da je to virus, ki lahko povzroča škodljive posledice na širšem območju. Spremljamo zadeve in danes smo pravzaprav sprejeli nekaj nujnih ukrepov, to, kar lahko naredi občina, kar lahko naredi civilna zaščita, to, kar lahko naredi krizni štab republiški, vendar največ lahko naredimo sami zase, da smo doma, da se ne gibljamo, da upoštevamo navodila, da si razkužujemo roke, da smo maksimalno pazljivi. In šole in vrtci bodo zaprte od ponedeljka naprej. Mi smo planirali izvesti varstvo za tiste, ki imajo takšne poklice, da ne morejo sami izvajati varstva. Na koncu ugotovili, da sta zaenkrat samo dva takšna in tudi za ta bomo videli, ali razkirati za dva otroka, dva učitelja, kuharja, čistilko, štiri za dva otroka ali tudi za dva otroka lahko poskrbijo družine same. Mi smo danes dali poziv, da od jutri zaprejo vrata vsi lokali po naši občini, to so gostilne, frizerski, kozmetični, saloni, svetličarne, da ne rečem vse tisto, kar ni potrebno za življenje, brez česar mi lahko normalno živimo in funkcioniramo. In danes je na seji občinskega štaba bila prisotna tudi predstavnica Centra za socialno delo, predstavniki Karitasa, predstavniki Rdečega križa, ki se bojo po svojih močeh vključili s prostovoljci. Vendar treba je videti, ali lahko družina, ki je doma na nek način v samo izolaciji z sorodniki poskrbi za oskrbo, da jim iz trgovine nosijo tisto, kar je najnujnejše, to tisti, ki so še zdravi, ali nujno rabijo prostovoljca nekoga drugega, ki ima tudi sam svoje sorodnike in sam sebe izpostavlja in jih on oskrbuje. Imamo k sreči gasilce, imamo izjemno civilno zaščito, imamo ljudi, ki so pripravljeni pomagati, ki so pripravljeni sodelovati, vendar največ lahko mi naredimo sami zase. Tudi za gospodarstvo je boljše, da trenutno ustavimo javno življenje, po potrebi tudi podjetja svojo aktivnost, ker bo to na daljši rok boljše za gospodarstvo. Treba je aktivirati blagovne rezerve, treba je aktivirati pomoč gospodarstvo in pomembno je, da ne eskalira trenutno razmere glede koronavirusa, da ni naenkrat preveč ljudi okuženih, ker potem bo kolaps, ker ne bo zmogel zdravstveni sistem, ker ne bomo mogli oskrbovati vseh teh ljudi, če se to razporedi na daljše obdobje, potem bomo zmogli, pridejo tudi razmere, ki so neugodne za virus, povišane temperature v okolici in jaz verjamem, da bo potem boljše. Zato zagotavljam, da nam ni vseeno, da se zavedamo težkih razmer in da bo krizni štab republiški, s katerim smo tudi člani na vezi z naše občine, naš regijski, občinski štab za civilno zaščito, jaz kot župan, da bomo naredili vse, kar je možno, vi pa naredite vse, kar vi morate, kar zmorete in morate narediti sami. Jaz verjamem, da smo preživeli že mnoge težke čase, tudi to bomo preživeli in poslušajte obvestila, ki jih imamo po medijih in verjamem, da bomo čez 14 dni, čez 3 tedne poročali v boljših razmerih. Ne bom rekel, da zadeve ne bojo še slabše, vendar zagotovo bi bilo še slabše, če ne bi odreagirali. Zdaj ni čas za prerekanje, zdaj ni čas za paniko, zdaj ni čas, da se obtožujemo, kdo je naredil prav, kdo narobe. Vse, kar naredimo v dobri veri, naredimo prav. In zadnje čase ugotavljam, da od republike navzdol vsi delamo prav. Največ pa, če držimo skupaj, če smo pametni, če se zavedamo, kaj nam grozi, to je nevidni sovražnik. Držimo skupaj in želim vam predvsem veliko zdravja.